Spoštovani župani, spoštovani župani, predlagam, da začnemo za našo peto redno sejo sveta Koroške regije. Že malo zamujamo. Sklepčni smo. Pravičila ni bilo, če še bo kdo prišel, bo prišel. Evo, zmute malo dalj, slabe ceste. Fan zamuje. A jaz? Sklepčni smo, dnevni red je pred vami in želi kdo razpravljati o dnevnem redu. Če ne želi, potem dajem dnevni red na glasovanje. Kdo je za sprejem dnevnega reda? Vsi za. Hvala. Smo pri zapisniku četrte redne seje, prve dopisne seje in delovnega posveta Svete Koroške regije v mandatu 15-16. Želi kdo razpravljati o zapisniku četrte redne seje. Ne želi. Potem dajem na glasovanje zapisnik četrte redne seje. Kdo je za? Hvala, vsi za. Prva dopisna seja in seveda delovni posvet Sveta Koroške regije. Občina Radlje se je odločila, da ne bo sodelovala v tej komisiji, ki jo Tomaž Rožen še ni sklical. Kljub večkratnim pozivom, prosim, da čim prej... Prosim? Imeli sklic, delovne skupine. Ja. Smo imeli sklic. Ste že, imate... Ja, imate že rešitev. Predlogo. Kratko. Lahko klopiš. Tomaž. Halo, se čujem. Lepo zdrav vsem prisotnim na strani občine Ravne. Zdaj, glede na to, da je Matic oziroma predsedujoči nekako rekel, da komisija se ni sestala, kot izhaja iz delovnega posveta po točko B, Svet Koroške regije predlaga ponovno aktiviranje komisije. Res je, občina Radlje se je opredelila pisno, da ne bo sodelovala v tej komisiji. Komisija se je sestala na občini Ravne, bili so vsi tu navedeni z izjemo omenjenega župana in potekali so se pogovori glede samih operativnih načinov izvedbe nujne medicinske pomoči, oziroma kot smo zapisali, skušali smo osvetliti tehnične, finančne, organizacijske relacije glede izvajanja nujne medicinske pomoči. Tam je prišlo seveda do nekih strokovnih soočenj direktorjev zdravstvenih domov, direktorice ZRCK-ja. Mi smo župani bolj kot ne bi rekel spremljali, opazovali to debato in upajmo seveda, da bodo ti dialogi v smislu, strokovnem smislu še potekali, da seveda se najdejo neki optimalni načini teh relacij. Bistveno pa je seveda, da se sledijo sklepi Koroške regije, Sveta Koroške regije in tudi ta C-sklep je očitno kamen spotike med izvajalci. Zavzeli smo namreč stališče, da predlagamo prilagoditev priloga številka 1 pravilnika o službi nujne medicinske pomoči dejanskemu stanju na Koroškem. Gre namreč za pot denarja, kako denar potuje od zdravstvene zavarovalnice do izvajalcev nujne medicinske pomoči, kajti del te pomoči izvajajo zdravstvene domove, del pa ZRCK. In o tem je tekla debata. Medtem ko za širšo sliko te komisije za področje zdravstva pa zdaj končno nastaja tudi seveda okvir, ki se mu reče nacionalna rezolucija o zdravstvenem programu oziroma razvoju zdravstva. Poslanci so jo sprejeli v mesecu marcu in zdaj bo seveda tam letel v tesnem dokumentu in pa s spremembami zakona o zdravstveni skrbi, zdravstvenem zavarovanju pa bo nastavki za to, da lahko tudi na regionalnem nivoju debatiramo o tem, kaj bomo sugerirali državi, v kakšno smer se ne razvira, seveda del zdravstva, ki ga mi pokrivamo, torej primarno zdravstvo, ki ga pokrivajo te inštitucije, ne zdravstvene domove, lekarne in pa ZRCK. Tako da komisija nekako čaka na ta okvir in se bomo potem malo bolj aktivirali, ko bo to znano. To pomeni, boš poročal, ko bo karkoli novega, da bo prišel do dokončne rešitve. Hvala lepa.
še kdo na temo tega zapisnika sklepov? Če ne, predlagam, da potrdimo še zapisnik prve dopisne seje in delovnega posveta. Kdo je za? Vsi za. Hvala. Smo pri točki 3 informacije o sestanku na Ministrstvu za infrastrukturo v zvezi z gradnjo hitre ceste v okviru tretje razvojne osi. Predstavniki odbora za izgradnjo hitre ceste v okviru tretje razvojne osi, jaz kot predsednik odbora, pa dva člana, gospod Vrhovnik, podžupan Ravn in gospa Mojca Kert, ter vsi trije poslanci smo bili na sestanku, kjer je bil, ki ga je sklical minister. Minister je bil prisoten na sestanku in njegovi ožji sodelavci in predstavniki Darsa. Zapisnik tega sestanka ste dobili. Na nek način je minister zagotovil, da odsek Velenje Slovengrajec ni pod nobenim vprašajem, da gre za časovno uskladitev celotnega obeh odsekov Velenje Slovengrajec in avtocestni križ Velenje, da bi želeli na nek način uravnoteženo tudi časovno terminsko peljati to investicijo. Mi smo svoje zahtevali, da ta odsek naj ne bo odvisen od umeščanja v prostor na odseku avtocesta Velenje, ker je ta odsek, ker so celotna hitra cesta razdeljena na odseke, ta odsek naš ima že državno prostorski načrt med Velenjem in Slovengradcem. V letu 15 še niso imeli denarja, v proračunu v letu 16 je predviden nekaj denarja za pripravo projektne dokumentacije, za izbiro nadzornega inženirja in za razpisno dokumentacijo za projektiranje hitre ceste od Velenja do Slovengradca v višini 100 tisoč evrov, v naslednjem letu 2 milijona evrov. Tako da bi nekje konc leta bil že razpis za projektiranje. Minister je izrazil optimizem, da bi projekti bili končani že in razpis za izvajalca že prej kot pa leta 19, ampak leto 19 je skrajni rok začetka izgradnje tudi tega odseka. Jasno je, da je naš interes, da se tudi odsek avtocestni križ Velenje čim prej umesti v prostor in da se pospeši, ker je tudi za nas zelo pomemben. Seveda časovno je pa ta naš odsek, ki ima že državni prostorski načrt med Velenjem in Slovengradcem, seveda časovno največ pridobimo. Hkrati čaka minister še na odsek, na umeščanje na odseko Slovengradec-Dravograd in Dravograd-Holmec, ko bomo imeli zaključen, tam je še par točk, ki še niso rešene, 2-3 točke, ki bojo kratkim rešene in bomo s tem potem seznanili in poiskali tudi optimalne rešitve za ta dva odseka. Finančno je zadeva taka, da je minister zagotovil, da se bo financiralo iz poroštva, da bo DARS je prevzel funkcijo, torej DARS upravlja vse te stvari za državo in treba poslanci morajo sprejeti še zakon o poroštvu, tako kot je zapisano. Predstavniki DARS-a seveda tudi so zagotovili, da stvar teče. En problem je pač to je faznost izgradnje in terminski plan, ki še pa ni dorečen, s tem bi nas morali seznaniti, pa nas niso seznanili še do sedaj in tu je mogoče še kaj, na kaj bo treba fejs pritisniti. Mi smo izrazili zahtevo, da je treba projektirati 4 pasovnice od Velenja do Slovengradca, izgradnja pa dopuščamo faznosti in seveda želimo čim prej terminski plan. Na kratko ta zapisnik in seveda zdaj bomo preverjali, oni so imenovali 2 predstavnika, ki bo ta sodelovala z ožjim odborom za izgradnjo tretje razvojne osi, tako da bo stvar tekla in da bojo informacije na pravem mestu, toliko v uvod. Mogoče Danilo še, da me dopolniš, glede na to, da si bil, izvoli. No, mislim, lep pozdrav vsem, tudi v mojem imenu. Mislim, da je župan zelo
nazorno opisal ta sestanek, mislim, da je bil koristen in da gre za eno prakso, ki mislim, da je prav, da se nadaljuje in po izkušnjah sami spremljate tematiko na drugem tiru in da v bistvu je potrebna skozi neke vrste proaktivnost strani regije Koroške in v zvezi s tem gre za novo osebino, da so tam tudi zadolžene dve konkretni kontaktni osebi, ki bodo v stalnem stiku z tem ožjim odborom z Koroške. Sveda pa mislim, da ne bi bilo narobe, da bi sem podoben sestanek organiziral tudi na Ministrstvu za okolje in prostor. Skratka, dobri smo, ena zagotovila, da poleg ni več vprašanje, da se odvija in pa sveda tudi upozorili, da se želimo pa malo večje dinamike ali pa hitrosti pri izvajanju tega projekta in da tudi ten terminski plan. Tako da jaz bi edino to priporočilo dal ali pa lahko rečem tudi poslancem našim nam nalogu, da čim prej organiziramo in podobno sestanek na Ministrstvu za okolje in prostor. Hvala. Dajmo razpravo. Želi kdo razpravljati na to temo? Če ne želi, potem dajem sklep, ki se glasi, da se Svet Koroške regije seznanil z informacijo o sestanku na Ministrstvu za infrastrukturo. V zvezi z gradijo hitre ceste v okviru tretje razvojne osi, kdo je za potrditev tega sklepa? Za. Hvala. Smo pri točki 4, letno poročilo zdravstveno-reševalnega centra Koroške za leto 2015. Glede na to, da smo pisno poročilo dobili, prosim za kratko obrazložitev samo po osnovnih postavkah, mogoče 5 minut. Lepo pozdravljeni. Za ZRCK je bilo leto 2015 leto razvoja organizacijskih sprememb, racionalizacij in nestabilnosti. Kljub slabemu stanju v prvem poletju, kjer smo se soočali z negativnim poslovanjem, ki se je s poračunom zavarovalnice konec avgusta povečal skoraj na 55 000 evrov minusa, smo poslovno leto zaključili pozitivno. Upoštevali smo priporočilo revizije, tako da smo vse odhodke skrbno preučili in zmanjšali le na najnujnejše. Končni rezultat je bil 34 501 evrov presežka prihodkov nad odhodki. V letu 2015 smo uspeli nabaviti dva nujna reševalna vozila, posodobili in poenotili smo opremo reševalnih vozil. Zaključili smo tudi sanacijo zgradbe organizacijske enote na Radlah. Veliko smo vložili v izobraževanje kadra, 6 zdravstvenih tehnikov si je pridobilo licenco nacionalne poklicne kvalifikacije. Oktobra so pričeli z izobraževanjem na Fakulteti za zdravstvene vede še 3 bodoči magistri iz urgentnih stanj v zdravstvu, letos pa 3 končujejo. Ponosni smo na izvedbo regijske reševalne vaje na Kopah, prvič smo namreč se poizkusili v vlogi organizatorja in je stvar uspela. Sodelovali smo na številnih manjših reševalnih vajah, predvsem s prostovoljnimi gasilci. Veliko pozornost smo namenili izobraževanju gasilcev prvih posredovalcev, ki so pomemben člen v verigi preživetja. Tako smo izvedli izobraževanja za 11 prostovoljnih gasilskih društev. Prav tako smo izvajali izobraževanja za strokovno in splošno javnost. V letu 2015 se je število zaposlenih iz 45 povečalo na 50, zaposlitve so bile na področju kadra zdravstvene nege. Za upravljanje nujnih, nenujnih in sanitetnih prevozov imamo na voljo 25 vozil, od tega 7 vozil namenjenih le nujni medicinski pomoči. Z ukinitijo skupnosti zavodov osnovnega zdravstvenega varstva Koroške smo konec leta uspešno prevzeli in spostavili lastno finančno računovodstvo in kadrovsko službo. To je, kar se tiče poslovanja, če želite na kratko statistike,
ne rabim statistike. Nasplošno opažamo, da se je število medbolnišničnih prevozov povečalo, pa tudi število nenujnih prevozov v primerjavi z letom 2014 kar za 40%. Iz končnega rezultata poslovanja v tem letu je razvidno, da zmoremo racionalno poslovati in uspešno zagotavljati vse zdravstvene storitve, da rastemo in se razvijamo kljub težkim časom in okolju. Prioriteta so nam potrebe ljudi in okolja, kjer delujemo, ter prizadevanje, da naši varanci dobijo kar se da kakovostno, učinkovito in varno nujno medicinsko pomoč. Ob tej priliki pa bi se vam želela zahvaliti tudi za vso vašo podporo in razumevanje. Hvala. Hvala lepa. Dajem v razpravo letno poročilo od SRCK-ja. Želi kdo razpravljati? Zvoli, Mirko, klopi tam. A lahko klopiš? Tak. Če ni druge razprave, moram reči, da sem vesel, da je v drugi polovici lanskega leta se obrodil sad velikega angažiranja, ki je tudi odraz v pozitivnem poslovanju. In ne mislim zgubljati časa, zato moram pa seveda reči, da gre za eno obrobno opozorilo. Saj z moje osebne strani pred dnevi je bila lepa proslava akademije ob podelitvi priznanj prvim posredovalcem, kar je seveda vredno tudi vsega, bi rekel, pohvalnega dela in tudi številni gasilci, številna gasilska društva so lahko naredila, bi rekel, dvig ravni uporabe defibrilatorjev. 86 jih je tukaj na Koroškem. Moja zadnja izkušnja je to, ta vikend, to nedeljo, ko so tudi vaši sodelavci sodelovali. Sem pa bolj znan po kritiki, bodo rekli, zakaj sem se oglasil. Oglasil sem se pa zaradi vašega grba, ki ga imate zdaj zadnjih par dni noter in bi vam toplo priporočil, da dobite strokovnjaka. Jaz ne bi tule v javnosti govoril o kakšnem kastriranem panterju, ki je bil odziv pred nekaj tedni v Sloveniji, ki je bil tudi en zbor na Gorenjskem, ampak sem imel priliko prebrati res od strokovnjakov, vse upam, če v Sloveniji so podeljeni doktori, doktorsko nazivi znanosti, da jih tudi upoštevamo. In bi rekel, da bi bilo treba to prebrati, da jih vsak grb, vsaka sprememba ne sodi na tako pomembno inštitucijo. Hkrati pa moram reči, da je ta panter uradni znak moje sosedne republike, države, to je avstrijske Štajerske. Tako da premislite o to in potem boste povedali, je to uradni znak ali je pa to v bistvu samo želja nekaterih. Samo to je moja pripomba. Miro, pa prav, če dobite pojasnilo heraldiške stroke Slovenije v zvezi s tem. Hvala lepa. Še kdo želi? Če ni več, potem predlagam naslednji sklep in sicer Svet Koroške regije daje soglasje k letnemu poročilu zdravstveno reševalnega centra Koroške za leto 2015. Kdo je za sprejem tega sklepa? Vsi za. Hvala. Hvala lepa, del. Smo pri točki 5, letno poročilo Koroške lekarne za leto 2015. Glede na to, da smo enako gradivo dobili tudi v pisni obliki, prosim za kratko obrazložitev, gospa direktorica, pa lepo zdrav. Spoštovani predsedujoči, gospe župani in župani, tudi jaz bom kratka, ker vem, da gradivo imate. Mogoče se bi kot prvo osredotočila na doseganje ciljev v letu 2015. Lekarniška dejavnost je del primarne zdravstvene dejavnosti in tudi pravzaprav naše vrednotenje dela se kaže skozi točke. In sicer v letu 2015 je bila naša ključna naloga, za kar smo tudi ustanovljeni, nemoteno oskrbo vseh prebivalcev Koroške regije z zdravili, tudi tistimi najdražjimi. In to nalogo smo v celoti izpolnili, v obliki točk pa smo dosegli 279.014 točke, kar je nekje v primerjavi z letom poprej rast za 3%. Oziroma, da je stvar, bom jaz rekla, mogoče bolj predstavljiva,
V letu 2015 smo izdali na 587.657 receptov zdravila, v letu 2014 pa na 581.891 receptov. To se pravi, tudi na izdana zdravila na recept je bila rast 1%. Ob tem smo pravzaprav uspešno implementirali vse slovenski, pravzaprav ne več projekt, ampak že kar realnost, izdaja zdravil na elektronski recept. Ob tem seveda nadgrajevali vse naše projekte, ki predvsem koristijo pacijentom v smeri ohranjanja zdravja, projekt uporabe zdravil, farmakoterapevtski pregled zdravil in vse še v gradivo naštete projekte. To delo je opravilo 30 magistrov farmacije, od tega 3 za specializacijo, 15 farmacevtskih tehnikov, 7 lekarniških delavk in 5 delavk uprave. To se pravi, da praktično to delo že nekaj let opravljamo z približno enakim kadrovskim resursem. Seveda nekako v enih tistih svojih željah, viziji, pravzaprav moramo stvari usmeriti tudi vnaprej. Trenutno je tudi v javni obravnavi nov predlog zakona o lekarniški dejavnosti, ki med drugim govori tudi o zagotavljanju brezširne skrbi za paciente. In jaz vam rekla, nekako v naših planih bo treba predvideti tudi to, mogoče v organizaciji lekarne, ki bo lahko zagotovila vse večjim potrebam po raznih magistralno izdelanih specialnih zdravilih, kjer se pač ta brezširna skrb zagotavlja. Seveda, zato bo potrebno predvideti tako prostore, opremo kot ustrezen kader. Pa še mogoče nekaj pri številkah. V letu 2015 so bili prihodki v višini 16.589.618, celotni odhodki v višini 16.167.184. To se pravi, rezultat našega poslovanja je bil pozitiven, presežek na javni službi je bil v višini 84.387, na tržnem delu lekarniške dejavnosti pa 298.124. Naše poslovno poročilo je 29. februarja obravnaval svet zavoda, ga tudi sprejel. In v skladu z deveto točko 49. člena zakona o izvrševanju proračuna Republike Slovenije za leti 2014-2015 in pa odlokom o ustanovitvi našega javnega zavoda seveda tudi sprejel, kako naj se ustvarjen presežek deli, in sicer presežek na javni službi v višini 84.387 evrov se nameni za razvoj dejavnosti, ustvarjen presežek na trgu v višini 298.124 evrov pa se za razvoj dejavnosti nameni v višini 30%, kar predstavlja 89.437. 70% tega ustvarjenega presežka na trgu v višini 208.687 pa se skladno z prvim členom odloka o spremembi in dopolnitvi odloka o ustanovitvi javnega zavoda Koroška lekarna vplača na proračune ustanoviteljic. In v skladu z že prej naštetim deveto točko 49. člena svet zavoda predlaga Svetu Koroške regije, da soglaša z letnim poročilom in predlogom delitve presežka. Hvala lepa. Dajem poročilo Koroške lekarne v razpravo. Želi kdo razpravljati? Izvoli, Romana. Hvala lepa. Klopiš. Tole, ko direktorica izpostavlja probleme pri poslovanju zavoda,
bi jaz samo vprašala, tam, ko imate navedeno, kako se je marža niža, recimo po letih, zdaj pa je enotna 16%, vseeno so pa zdravila sorazmerno draga. Zdaj me zanima, so vhodne cene tako visoke, oziroma je možno pri vhodnih cenah z vaše strani kaj narediti? Prosim za odgovor. Ja, pogledajte, a ne, zdaj cene zdravil se oblikujejo na večjih nivojih. To, kar je predmet zdravil oziroma so zdravila, ki se izdajajo ključno na recept, določa osnovno ceno zdravila Javna agencija za zdravila na seveda sprejetih kriterijih povprečne cene referenčnih držav in pri nas mislim, da je za generično zdravilo 80% tiste povprečne cene, za originalno zdravilo pa 90% oziroma tu nekje. To je pač nabavna cena, ki potem velja za, ki pride, bom jaz rekla, in je že določena na nivoju države do lekarne. Potem pri zdravilih na recept ne govorimo o marži, ampak govorimo o storitvenem sistemu in naša vročitev izdaja na recept svetovanje je pač podobno kot v ostali zdravstveni dejavnosti, storitvena dejavnost in je vrednotena skozi vrednost točke. In tamle, ko navajamo v enem poglavju od leta 2004, navajamo vrednost točke in smo nekako v zadnjih letih, bom jaz rekla, tako kot v kompletno zdravstvo pravzaprav, a ne, tudi zaradi težav, ki smo jih pač v tem kriznem obdobju imeli vsi, je to pač vrednotenje nižje. Tu bom jaz rekla, pravzaprav mi težko kaj vplivamo na vrednost končne cene zdravila za našo storitvijo, ker je to določeno mimo nas. Res pa je, če ste malo bolj podrobno spremljali trg zdravil na recept v Republiki Sloveniji, imamo ogromno zdravil, predvsem generičnih zdravil, katerih nabavna vrednost se giblja okrog 5 evrov in manj, po drugi strani se nam pa v zadnjih časih zelo povečuje vrednost dragih bioloških zdravil, katerih vrednost se giblje škatlica 10 tisoč in več. In tudi pravzaprav trg vrednosti zdravil na primarnem nivoju, to se pravi na lekarniške dejavnosti, pravzaprav raste za ta 1-2%, medtem ko v bolnišničnih okoljih je pa bil v letu 2015 višji za 10% ravno na račun dragih zdravil. Seveda pri zdravilih brez recepta, ki so predmet prodaje samo v lekarni, to se pravi javne službe, je ravno tako določena nabavna cena, ki jo pa res ne določa agencija za zdravila, ampak vsaka tovarna za sebe in je temu pribita tudi naša storitev, ki je nekje, bom jaz rekla, na osnovi kalkulativnih elementov, ki jih določi lekarniška zbornica dogovorjena. Na tem segmentu pa seveda proizvajalci prosto oblikujejo nabavne cene in tudi pred par leti vem, da je bila v financah kar ena polemika, ko je recimo v Grčiji prodajna cena aspirina pravzaprav bila nižja od nabavne cene aspirina, ki ga dobimo mi. A ne, tako da tu imamo, bom jaz rekla, na nek način zelo majhen manevrski prostor, dokler je pač sistem oblikovanja cen na takem načinu. Hvala. Še kdo? Izvoli. A lahko klopiš? Najprej čestitke za dober poslovni rezultat v lanskem letu. Vodstvo in pa vsem zaposlenim v koroških lekarnah. Prosil bi pa za pojasnilo tega stavka, ki mi ni čisto razumljiv. Na 15. strani, zgoraj tretji odstavek. Torej, opisujete, da ste izkaz prihodkov in odhodkov naredili v skladu za zakonodajo, navodili Ministrstvo za zdravje, in potem nadaljujete in ne nazadnje tudi ugotovitvi takšnega rezultata poslovanja, ki bi nam omogočil primerno plačilo opravljenega dela, tudi z vidika motiviranosti zaposlenega za doseganje dobrih rezultatov dela. Namreč, jaz mislim, da izkaz, torej bilanca uspeha, stanja, sta računovodska kategorija, ki ne moramo dodajati nekih usmeritev, kaj želimo narediti, ampak se izračuna tako, kot je na podlagi zakonodaje. Torej, tega stavka ne razumem, da smo rezultat pravzaprav delali v skladu z neko ugotovitvijo, ki jo želimo doseči, ali kako bi to razložil. Hvala.
15 stran, tretji odstavek. Zgoraj. Evo, tretji odstavek. Mislim, da je ta stavek pač odveč, nekaj ne sodi, pa neko poročilo na slovo. Kasneje bi se bilo lahko, da. Pravo, bomo upoštevali. Ker gre za računovodske izkaze, ne, ki so natančno določeni s predpisi in zakonodaje. Ja, jaz pač ne razumem, da lahko rezultat prilagajamo želi, da bomo ljudi motivirali, ali je pač delanca stvar računovodskih postopkov. Za koliko mi razumem, je bilanca stvar računovodskih predpisov, ne stvar želja in... Mislim, skozi leto postojamo že v nekih ciljih, ali ampak na koncu se... Samo še dejstva skupaj tega. Kaj komentar? Ja, jaz bom rekla, pripomba na mesto in bomo pač v naslednjem letu to zapisali tako, kot je treba. Vsekakor, ja, bom jaz rekla, računovodski izkazi so ena stvar, ne spada sem, no, čisto. Hvala, še kdo želi? Če ne, potem imamo sklep in sicer predlog sklepa. Svet Koroške regije daje soglasje, da se ustvarjen presežek, daje soglasje k letnemu poročilu Koroške lekarne za leto 15 in drugi sklep Svet Koroške regije daje soglasje, da se ustvarjen presežek na javni službi v višini 84 tisoč evrov nameni za razvoj dejavnosti, ustvarjen presežek na trgu v višini 298 tisoč evrov pa nameni za razvoj dejavnosti v višini 30% in za plačila ustanoviteljcem v višini 70% ustvarjenega presežka, kar predstavlja 208 tisoč evrov, kar je v skladu s prvim členom odloka o spremembi in dopolnitvi odloka o ustanovitvi javnega zavoda Koroška lekarna. Kdo je za ta dva sklepa, ker sta povezana en z drugim, kdo je za? Vsi za. Hvala, se zahvaljujem in želimo uspešno delo v naslednjem letu. Oziroma v letošnjem letu. Hvala lepa, smo pri točki 6. Poročilo o delovanju regijskega sprejemnega centra Koroške v letu 15, projekt Človek, prosim, gospa Punter, za kratko obrazložitev. Spoštovani, lepo pozdravljeni v mojem imenu in tudi v imenu sodelavke, ki dela v regijskem sprejemnem centru Renate Podjavršek. Jaz bom zelo na kratko predstavila v bistvu poročilo regijskega sprejemnega centra Koroške. Zdaj, program Projekt Človek je v bistvu nacionalni program, ki deluje že 20 let in ima 11 enot, če lahko tako rečem. Ena izmed enot je tudi enota v Ravnah na Koroškem, ki smo jo v bistvu odprli v letu 2008. Sam program je namenjen zasvojenim in njihovim družinskim članom. Namenjen je predvsem tistim, ki se v bistvu odločajo spremeniti način življenja, se pravi tistim, ki se odločajo v bistvu, če lahko tako rečem, abstinirati, zato tudi program imenujemo v bistvu visokopražni program. Regijski sprejemni center ima pravzaprav dve nalogi. Ena naloga je svetovalno delo z zasvojenimi in njihovimi svojci, seveda povezovalna vloga v regiji, na drugi strani pa tudi vstopna točka v 24-urne programe, ki se v bistvu pri nas tudi izvajajo. Če nakratko osvetlim delo z uporabniki, pa zajema svetovanje, razno podporo in motivacijo, mogoče bi ob tem omenila, da motivacija za spremembo načina življenja v zadnjem letu ne da je lažja, ampak je še dosti težja, zaradi tega, ker pravzaprav tudi družba kot taka nekako je bolj tolerantna, če lahko tako rečem, do področja zasvojenosti. Hkrati pa se soočamo tudi s tem, da je kar nekaj že medgeneracijske odvisnosti, se pravi odvisnosti, ki se seli, če lahko tako rečem, iz generacijo v bistvu v generacijo. Naš namen je v bistvu mlade spodbuditi, da v bistvu spremenijo način življenja, da se odločijo za abstinenco, predvsem pa, da na drugi strani poiščejo nekaj, kar jim bo v življenju pač dajalo nek smisel. Opažamo, da je pravzaprav čezdalje več takšnih, oziroma čezdalje večji del populacije, pravzaprav mladih,
lahko bi rekla nekje 50% so mladi tam nekje do 23. leta starosti, kar prav gotovo je zaskrbljujoč v bistvu podatek. Zdaj, če na kratko v bistvu osvetlim še malo številk, zdaj v letu 2015 se je v vseh programih projekta Človek zvrstilo 518 uporabnikov in 597 svojcev, na regijski sprejemni center Koroške pa je nekako padlo 60 uporabnikov in 32 ključnih bližnjih v bistvu oseb. Program redno pač poteka v Ravnah na Koroškem, v prostori so v upravni enoti, da pa bi se čim bolj približali v bistvu uporabnikom po potrebi, delujemo tudi v Slovenj Gradcu, v mladinskem centru. Že ta del, da smo pravzaprav nekako se odločili za to, da pravzaprav probamo biti prisotni v vseh regijah v bistvu Slovenije, je nekako potrebovalo temu, da smo prepričani, da pravzaprav vsakem okolju potrebno ponuditi priložnost mladim in da je pomembno, da je to v lokalnem okolju, ne pa da se pravzaprav morajo mladi potem voziti v druge kraje oziroma iskati pomoč v bistvu druge. Zdaj uporabniki prihajajo praktično iz vseh koroških občin, je pa seveda tako, mi vedno nekako pripravimo tudi iz katerih občin so uporabniki bili, težko pa rečemo, aha, v naslednjem letu bo v bistvu ravno tako. To se pač spreminja, nekako pa vemo, da je pač problem zasvojenosti pravzaprav pereč in da na žalost ne moramo govoriti o tem, da bo v naslednjem obdobju manj pereč. Mogoče bi poudarila še to, da v bistvu poleg neposrednega dela z zasvojenimi, da je pač pomemben del naše dejavnosti tudi preventivno delo. Prisotni smo na katerih šolah, kjer izvajamo v bistvu preventivne delavnice. V lanskem letu, ko pa smo praznovali 20 letnico v bistvu našega obstoja, smo pa povabili tudi pravzaprav otroke različnih osnovnih šol, kjer smo prisotni, da v bistvu narišejo, kaj naj bi nas varovalo pred zasvojenostjo. V to je bila vključena tudi osnovna šola Ravna na Koroškem in v bistvu zbrali smo dve risbice, ki krasijo zdaj ta zbornik in pa tudi naslovnice, lahko tudi pokažem. Tudi iz osnovne šole koroških jeklarjev, kjer so v bistvu naredili nekako naslovnico za naš zbornik. Zdaj danes bom izkoristila pač tudi to priložnost, da pač vsakom županu podarimo en zbornik, tako da se mogoče lahko še malo bolj seznanite z našo dejavnostjo. Ob koncu pa bi se seveda zahvalila za financiranje in vas povabila tudi v Pokrajinski muzej v Ravne na Koroške, ki je trenutno naša razstava v našem delu. Hvala lepa. Hvala lepa. Dajem poročilo o delovanju regijskega centra v razpravo. Kdo želi razpravljati na to temo? Ne želi kdo, potem predlagam naslednja dva sklepa in sicer Svet Koroške regije se seznani vsebinskim poročilom o delovanju regijskega sprejemnega centra Koroške v letu 15 projekt Človek. To je sklep številka 1 in sklep številka 2, vsaka občina posebej odloči glede sofinanciranja v skladu z svojimi proračuni za leto 2015. Dajem na glasovanje ta dva sklepa. Kdo je za sprejem teh sklepov? Vsi za. Hvala lepa. Smo pri točki 6, točka razno. Tomaš, izvoli. Hvala. Ravno danes smo prejeli dopis sindikata Geodetske uprave Republike Slovenije, da se pripravlja ukinitev geodetske pisarne na Ravnah za Mežiško dolino, kjer je 5 zaposlenih in kjer geodetska je na poti v tem, da deluje v državnih prostorih in bi želeli pač nekako ali sporočiti poslancem, da sporočijo svoje resorni ministrici ali nekako javnosti, no, da smo proti temu, da bi osiromašili Mežiško dolino oziroma Ravne za to inštitucijo, kajti želimo da se to ohrani z več utemelitvami. Prva utemelitev je dostopnost občanov do storitev geodetske uprave vsak dan,
Mežiška dolina seveda ni nepomemben del Koroške in tudi nepomemben del naše države, zato mislimo, da si zaslužimo z vsem razvitim gospodarstvom in pa seveda tudi številom prebivalcev to skromno pisarnico, kot rečeno, kjer je 5 zaposlenih in ki deluje v državnih prostorih, oziroma bo v kratkem delovala v državnih prostorih, ker je prišlo do ene menjave med našimi državo za prostore. Drugič pa seveda, drugi argument pa je, da ljudje na geodetski upravi Republike Slovenije delajo tudi izven krajevne pristojnosti, kar pomeni, da geodetska pisarna seveda na Ravnah in tudi druge delajo za druge prebivalce Republike Slovenije. Podobno velja tudi, mislim, da že na določenih sodiščih oziroma zemljiški knjigi in je pomembno seveda, da ne selijo teh delovnih mest, ki delajo pravzaprav za vse iz naše doline. Torej, to delo nadaljavo že zdaj poteka, ne, ker seveda se občani veliko urejajo na en način in bi to bilo brez, bi rekel, brez kakršnekoli utemelitve, torej prenos delovnih mest, kajti argument vsaj po naših informacijah ni v ukinitvi delovnih mest, ampak zgolj v selitvi, kar bi pa, če bi seveda šli ljudje iz Mežiške doline, kjer so tudi doma, v drugo dolino bi pravzaprav povzročili še više stroške. Torej, z moje strani apel na podlagi apela sindikata, ki je te neuradne informacije posredoval, torej, da ministrica, ki ne brez uredbo, dvomim, da državni zbor z zakonom ureja to področje, torej mreže organiziranosti geodetske uprave, sliši te argumente za geodetsko pisarno ravno na Koroškem in da pač ne ukine te pisarne. To je pa mis podrazno, pa upam, da bi kak podoben sklep lahko zavzel svet Koroške regije. Hvala. Na to temo, Škodnik. Ne, o tem pa Danilo izvoli na to temo. Hvala za besedo. Ja, jaz bi tudi mogoče podprl stališče župana Rožena, ker dejansko gre za ponovni poskus ukinja na ene izmed inštitucij, podobno kot policija ali karkoli je že bilo prej na Koroškem in tu na vsak način regija zgubila svojo osebino za takimi ukrepi, tako da mene so delavci seznanili s to tematiko, tudi z nekimi dokaj nazornimi argumenti, gre tudi za dokaj učinkovito službo, ki je lahko vzor ostalim geodetskim upravam Slovenije, ne nazadnje dosegajo večjo produktivnost in pomerilci, ki so javno dostopni, tudi so bolj učinkoviti in tudi iz tega razloga ne vidim razloga za to vrstno racionalizacijo, ki je vredno kao neki formalni razlog ministrstva za okolje. Tako da jaz bi na nek način se zavezal, da bomo organizirali nek sestanek pri ministrici na to temo. Verjamem, da bomo vsi poslanci to stališče podprli, ker se lahko skriva za tem scenarijem dolgoročno ukinitev tudi območne geodetske uprave v Slovenjgradcu, kajti v nekem organizacijskem ključu, ki je v bistvu neka forma organizacijska na slovenskem nivoju, ima območna geodetska uprava pač neke pisarne. Če to pisarno zgubi, se lahko zgodi selitev te inštitucije ali v Maribor ali pa Celje, tako da praktično bi pol vsi izgubili, tako da jaz bi tudi mogoče podprl stališče župana, pa predlagam, da to stališče tudi podpremo, ker vendarle ta inštitucija pa župan imate tudi skozi enim trdnim stališčem na zelo pomembno vlogo pri takem odločenju. Hvala lepa. Andrej, na to temo si želel? Ja. V redu. Nadaljeval to temo. Res je, to je zdaj podoben scenarij kot pri policijski upravi, kot pri davčnem uradu posod. Torej, pri vseh teh primerih se je začelo tako z neko racionalizacijo, potem pa ukinitev. In geodetska uprava je zdaj organizirana tako, da imamo v Slovenjgradcu območno geodetsko upravo, ki zaposluje 14 ljudi, od tega jih je 5 iz Mežiške doline, gre za visoko kvalificiran kader. V pisarni na Ravnah je zaposlenih 5 ljudi, od tega spet 4 z 7. Stopnjo izobrazbe, ena z univerzitetno. In načrt
je zdaj takšen, da bi se ukinila najprej pisarna na Ravnah, češ, da gre za racionalizacijo poslovanja, zmanjševanje stroškov, kar pa seveda ne zdrži, ker zdaj plačujejo ta pisarna 538 evrov za najem prostorov, pa tudi to se bo uredilo za menjavo. Potni stroški v Slovengrad pa bi znašali 420, torej 100 evrov bi prehranili pred tem. Seveda pa načrt drugačen, ne? Tako kot je omenil poslanec, da v drugi fazi bi se pa ukinila tudi območna geodetska uprava v Slovengradcu in se bi združila z območno enoto Maribor. To pomeni, da z leti ne bi imeli tu nič. Odločno moramo temu nasprotovati, torej doben argument, ki ga navajajo, ne zdrži, ne gre za zmanjševanje stroškov. Danes s pomočjo informacijskih tehnologij lahko delamo s kjerkoli konca Slovenije za kateregakoli naročnika v drugem koncu. Pomembno je, da imamo v kraju delovna mesta in da imamo tudi te institucije tako organizirane, kot so do sedaj. Torej, podpreti moramo ne samo ohranitev pisarne naravna, ampak ohranitev takšne organizacije, kot je do zdaj. Torej, območna enota ostane in pisarna ostane. Samo tako, če bomo podprli torej zdajšnjo organizacijsko schemo, bomo morda dosegli kak uspeh, če zdaj gremo samo na ohranitev pisarni, ni dovolj. Torej, odločno se treba upreti temu načrtu in organizirati sestanek, če treba, če ne pač samo z oblikami pritiska, ki jih pač lahko naredimo s pomočjo dopisov. Hvala. Hvala lepa. Še kdo želi? Če ne iz tega? Ja. V redu. Če ne iz tega predlagam, da sprememo približno tak podoben sklep, da nasprotujemo, Svet Koroške regije nasprotuje predlaganim reorganizaciji geodetske službe na Koroškem in zahtevamo, da organizacijsko ostane taka oblika, kot je bila do sedaj. Zahtevamo in nasprotujemo. Se strinjate s tem sklepom? Do za. Za. Hvala. Izvolite, gospod Škodnik. Hvala, sedem so sednik. Prej šlo malo hitro skozi pri tretji točki otrok, tretji razvojne vsi pa smo hvala še nekaj dopolniti. In sicer, no, to je seveda dobro, da se stvari primikajo naprej in da kaže se neka resnost, resen pristop k temu. Se pravi, da se bo v nekem doglednem času vendar le cesta začela graditi. Ampak druga stvar, ki pa je pri tem zelo pomembna za nas Korošce, je potem, da kje se bo začela graditi. Ne? Jaz mislim, da bi morali v tej zadevi tudi razpravljati, pa, pa biti vztrajni, da začnemo graditi iz Slovengradca v Velenje, predvsem zato, ker tu je prvič zadeva umeščena prosto, se lahko prej začne, drugič pa ta del, ko se bo cesta začela graditi, da veste, da vsako leto je pomembno. In zdaj, za Korošce je ta del Slovengrade z Velenje najpomembnejši. Vsakdo, ki se vozi v tej smeri, ve, ko pride v Velenje, se nekako že odahne, kajti potem gre veliko lažje. In če se bo seveda cesta začela graditi iz avtoceste proti Velenju, bo seveda tista cesta v nekem času, ker obljubljeno je prav gotovo gradila in se bo do tiste faze v nekem času končala, vprašanje pa je, kaj se bo seveda vmes zgodilo, lahko bude neke druge stvari in bo potem iz Velenja v Slovengradec razdeva zopet podložena. Jaz bi res na vse županje, vse ostale prosto, da smo tu enotni in da ustrajamo in da ne bo rdeča tega projekta, te izgradnje, vendar le začetek Slovengradec Velenje. In tu bi morali ustrajati, ker začetek bo gradilo se bo in če mi začnemo tu, potem bomo te ceste prišli. Ta del bo za Korošce zelo pomembno, sami veste, da v kakej situaciji smo, ko se vozimo skozi kot ulica. Ta del pa je treba takoj rešiti. Če je zadeva rešena oziroma dana v prostor, jaz ne vidim nobenih razlogov, da se tu res ne bi prej začela. Toliko, hvala lepa. Hvala, sej mi smo pravzaprav zahtevali tudi takrat na sestanku s ministrstvom, da je izgradnja neodvisna od umeščanja v prostor na odseku Velenje avtocestni križ. Za nas je Velenje avtocestni križ tudi pomembno, ne? Ampak časovno največ pridobimo in to smo tudi dokazali z argumenti in zaradi tega smo seveda zahtevali in to jaz mislim lahko še dodamo pod sklep 3, da smo se zaznali, da ponovno zahtevamo, da se ta odsek začne graditi takoj, ko bo imeli oziroma neodvisno od odseka Velenje avtocestni križ. Izvoli.
jaz to podpiram, kar je poslanec Škodnik zdaj le povedal, že tudi prej sem poudarjal, da bi morali izpostavljati pomembnost odseka Velenje-Slovengradec pred vsemi drugimi, ker ta odsek najbolj pripomore k rešitvi dostopnosti koroške regije. Zdaj, njihovi argumenti so pač taki, da bo to gradnja potekala v eni potezi, avtocesta Velenje in Slovengradec, ker pač Velenčani pa pravijo, da je seveda nelogično, da bi se cesta nekje na sredini gradila, ker potem bo Velenje doživelo prometni infarkt, ne, kar pa tudi ne zdrži. Torej, mi moramo tem argumentom nasproti postaviti svoje, tiste, ki jih lahko povemo, tiste, ki jih ne moramo povedati. Ne. Ne moramo pa povedati teh argumentov, ki so pa po mojem najbolj pomembni, da z dolgotrajnimi postopki na prvem odseku, ki so rizični z vidika sprejema DPN-ja, se nam začetek gradnje še bolj odmika. In tu pa je vse prostorsko rešeno in se cesta samo sprojektira. Drugič, da ko se bo gradila od avtoceste, se bo najprej denar porabljal za ta odsek in vprašanje je koliko pa kdaj ga bo ostalo za drugi odsek. Torej moramo malo sebično gledati in reči, da je to za nas najbolj pomembno, da so pripravljeni že, torej prostorske umestitve so narejene, da se cesta lahko torej veliko prej gradi kot pa prvi odsek. Če pa je težava potem v Velenju, pa moramo povedati, da je tudi sprojektirana navezovalna cesta iz Velenje, torej Škal proti Paki, torej da reši problem zamaška v centru Velenja. In torej ne predstavlja dobene težave, da se ne bi ta cesta zgradila že pred izgradnjo prvega odseka. To so torej te poglavitne stvari, ki jih lahko izpostavimo in morda dosežemo to, da se začne gradnja dejansko lahko, v tem primeru morda že v letu 19, ker vemo, da pač te stvari potekajo z zelo zamudnimi časovnimi roki, odkup zemljišč, gradbeno dovoljenje. Hvala. Še en argument je, poleg teh dveh, ko si jih ti navedel, ko se bo enkrat avtocesta od avtocestnega križa do Velenja naredila, potem seveda ta regija ne bo več pomagala pri pritisku na izgradnjo cele tretje razvojne osi. Normalno, ti si želela še. Ja, hvala lepa. Jaz bi se pa malo navezala sicer nazaj na sklep, ki smo ga sprejeli na prvi dopisni seji, ko smo ustrajali, da naj bo sedež tega lesne industrije tukaj na Koroškem. Zdaj smo kar potrdili ta zapisnik, pa nismo nič rekli na to temo. Jaz mislim, da še vedno treba nekako to stvar uživiti, se začeti o nej pogovarjati in mislim, da če že kaj drugega ne moramo ustrajati, da dobimo taj vsaj kako ekspozituro tega sedeža tukaj sem na Koroško. Jaz kar črno predlagam. Je že včasih bil tam sedež lesne industrije, 80% na goznatost in tako naprej. Mislim tudi, da imamo vse pogoje. Zdi se mi pa bolj pomembno, da na tem sejah ustrajamo pri sklepih, ki smo jih že enkrat sprejeli in se mogoče dotikamo tudi gospodarstva. Vsi vemo, kaj se je z Ivarko zgodilo in si mislim, da bo potrebno tudi tam določene vse kake pobude dati, ne protestirati, samo zdaj tam ukinjajo to drugo, tretjo. Mislim, da je potrebno protestirati tudi tam, ko se ukinjajo delovna mesta v gospodarstvu. V redu, se strinjam, da smo se s poslancem prej tudi pogovarjali o tem, dobro, sedež, mi smo pač reagirali takrat, ko je bilo tik pred zajci, smo reagirali in smo svoj nek sklep, ampak je vlada še bolj hitra vlada, ker se je bala še nadaljnih aktivnosti, ki smo imeli v planu, ampak vseeno, jaz mislim, da je ta pobuda dobra pobuda in da je treba strajati na tem, da se vsaj neke stvari naredijo in izvoli. No, jaz bi tudi se zahvalil za to pobudo pa podporo, ker nas je zadnje smo poslanca, pa da so trije poslanci prišli s podobnim amandmajem, ki žal ne bil sprejet, ampak je to v bistvu politiki pač tak, da treba stajati, ponovno poskušati in jaz bi predlagal, da tukaj to akcijo v okviru sveta županov nadaljujemo skupaj,
ker jaz bi pa še rekel, da še ni vse izgubljeno in na vsak način imamo odlične možnosti za to in tudi poslanci bomo s temi aktivnostmi složno nadaljevali, tudi da podpiram to pobudo in mogoče potem se z nekem ožjem krogu dogovorili, kako stopnjevati neke oblike pritiska na odločevalce v tem primeru. Hvala lepa. Izvolite, gospod Škudnik. Hvala vam za besedo. Vede, to, kar je rekla županja Škrne, se povsem strinjam. In teda, tisti argumenti prvi, ki so bili tako močni, so bili seveda v okviru tega državnega podjetja, ko nekako res argumentira v tistem delu Kočevja, da je tam glavnina državnih gozdov. To je tista teža vla, ki je pač takrat prevladala. Ampak mi se še tu vedno pogovarjamo in jaz mislim, da bomo tisti del, ko je mogoče tudi županja omena, da sej nekaj ali neki center, pomembno prvi center, karkoli, da se nekaj zgodi na Koroškem, ker vendar le lesna industrija je bila pa tu bolj močna in ima neki pečat, neko tradicijo in na to se mi oslanjamo. In jaz mislim in upam, da bomo na tem delu vendarle tudi nekaj iztržili. Tako da mi, kot je rekel Danilo, vsi trije poslanci se za tem zavzemamo in smo enotni. Hvala. Res pa je mogoče tega, kar je Romana pregovorila Iverka in določene zgodbe. Jaz mislim, da so te določene zgodbe v slovenskem prostoru, ne samo pri nas, sploh pa pri nas posledica tega, ker pač ni strategije, ni odločitev, ni pravih ukrepov v tej smeri in se stečajni upravitelji potem obnašajo tako kot vsakemu posamezniku paše pri rokih za stečaje, pri stečajnih in pri prodajah posameznega premoženja. Jaz mislim, da bi pri prodaji premoženja morala biti tista osnovni cilj ohranitev delovnih mest, ohranitev proizvodne in na ta način, kot se stvari dogaja tu pri nas pa še kje druge, da bi res bilo potrebno ene obsodbe vredno pomankanje te strategije in ukrepov, tako na državni ravni, od vlade do slabe banke, do SDH-ja in do vseh teh inštitucij, ki bi morale imeti proaktivno vlogo v slovenskem prostoru, ne pa da se ukvarjajo samo s tem, kdo bo kje in kakšno plače bo imeli, ne pa učinki vseh teh ukrepov in ohranitev delovnih mest in ohranitev tistih delov proizvodne, ki se jih pa lahko ohrani in Iverka je eden izmed takih lepih primerov tega, kako država ne sme delati. Kljub temu, da je so pač firmo Prevent, in ki je imela vlastništvo, spravili stečaj posamezniki, ki zdaj seveda pridobivajo velike deleže oziroma kandidirajo na razpisih za enega največjih slovenskih proizvajalcev, to je Cimos Koper. Jaz ne vem, jaz mislim, da če ne nam, pa še komu drugemu se obrača tole pri tem, kako se te zgodbe odvijajo v ozadju. Žal vedno v minus, predvsem Koroški, pa še drugim obrobnim predelom države Slovenije. In te stvari bi bilo treba obsoditi, resnično in sveh Koroške regije bi lahko eno tako bolj ostro izjavo tudi v tej smeri sprejel kot obsodbo tega načina dela, ki se pojavlja. Se ni samo pri nas, ne, pa Alpina, pa Peko, pa jaz ne vem kaj vse, blagovne znamke, izjemne blagovne znamke, ki imajo sigurno še kak zdravo jedro, ki bi ga bilo treba postaviti in bi ga bilo možno ohranjati, če bi seveda ne bilo preveč mrhovinarjem, ki vsega tega vleče svoje zgodbe. Izvoli, Andrej. Ja, po točko razno imam še eno pobudo. V proceduri je zakon o lekarniški dejavnosti. Zagonovosti so sledeče. Tako kot zdaj, tudi zakon o javnih zavodih predvedeva, da se presežek ali dobiček zavodov oziroma pridobitna dejavnost lahko in iz tega ustvarjen dobiček nameni le za razvoj dejavnosti, vendar zdaj je zakon omogočil tudi izplačilo ustanoviteljem. Zdaj pa nov zakon, torej sprememba predvedeva, da je to prepovedano, torej ustanovitelji ne smejo iz dobička z teh zavodov, torej lekarn, ne sme se jim izplačati presežek ali dobiček.
Jaz se tu zdaj sprašujem, glede na to, da naše lekarne letno okrog 350 tisoč evrov dobička ustvarjajo in da imamo zgledno dobro opremljene prostore lekarne z sodobno opremo, da za sam razvoj dejavnosti, glede na to, da mreže lekarn pa ne moremo širiti, ker se omejene glede na 6 tisoč prebivalcev in podobno, ali lahko mi taka sredstva letno vlagamo nazaj v razvoj lekarniške dejavnosti. Torej je to smiselno, smotrno. Glede na to, da pa smo v zdravstvu šibki v svojih zdravstvenih domovih, ki so na plečih občin, pa tega denarja ne smemo dobiti. Jaz mislim, da je bilo smiselno, da damo neko pobudo, da v proceduri sprejema tega zakona, to zdaj naslavljam poslanca, poskušamo spraviti noter kakav amandma, ki bi omogočal pa iz dobička lekarniške dejavnosti, torej kada gre za pač to pridobitno dejavnost, da se lahko ustanoviteljem izplača ta dobiček še naprej, vendar bi se pač namensko proračuno porabljal za zdravstveno dejavnost. To mislim, da bi dosegli enak podoben namen, ne pa ta ureditev, ki pa zdaj predvidena, seveda mi pa sproža ta vprašanja, kam bojo te presežki šli, a bomo imeli res potem same robote v lekarnah, vrhunsko vesoljsko tehniko, ker denarja je dovolj, vidimo, da ga je. Razen, če gremo v drugo možnost, da če bomo pa potem zakonom, kot to tudi predvedeva, da pa bojo sredstva nepremičnine, torej prešle v na račune ustanoviteljev, seveda potem lahko mi preko amortizacije ali pa najemnin te bilance drugače dela. Ta možnost potem je pač druga. Tudi predlagam, da do naslednje seje mi, ali pa če je procedura že hitrejša, da prej prepravimo en amandma, pa ga korespondenčno potrdimo. V redu. Jaz predlagam, da Andrej, ti pa poslanci pripravite predlog za korespondenčno sejo, ni problem. Se strinjate s tem, da je tak pripombo na osnutek zakona, ki je v javni razpravi. V redu. Hvala. Izvoli. Jaz bi vprašal na vse iz sveta ustanovitev, kot se razli, smo sam sklenili, da bomo govorili tudi o zbiranju odpadkov. Ja, točno. Mi smo rekli, da bomo na svetu Koroške regije zadolžili regijsko razvojno agencijo za pomoč pri pripravi študije Koceroda, kako poenotiti in optimizirati odvoze, zbiranja odvoze in predelava komunalnih odpadkov. Takšen je bil, mislim, da predlog sklepa. In smo rekli, da ga bomo na svetu Koroške regije, na Koroške regije ga sprejeli. V bistvu gre za nalogo, da RRA, ker je RRA bila takrat kompondirana pri projektu Koceroda, pomeni, da je treba poenotiti celotno zgodbo v zvezi s komunalnimi odpadki, zbiranje odvoze, ki so zdaj v rokah posameznih komunalnih podjetij, vse ostalo pa v Kocerodu in želja nas županov je, da se zadeva poenoti. Poenoti izključno z enega razloga, zaradi tega, da se optimira cena odpadkov za občane. Pomeni, da se znižajo vsi stroški, ki niso pomembni, zato da je cena za posameznega občana najnižja. In zato smo takrat glede na to, da Kocerod sam nima kadrovsko usposobljenih ljudi, razen plevnika, da mu pomagate pri pripravi, vse nekaj izhodišča so že pri pripravi enotne politike obvladovanja komunalnih odpadkov v Koroški regiji. Pomeni, k temu, kar ima zdaj Kocerod, je treba optimizirati tudi zbiranje in odvoze in prevoze odpadkov. To si mislila, sem pozabil. To sem mislila, ali nema zadožitev, to sem nadil, ja. In mi smo rekli, da moramo, da bomo na svetu Koroške regije sprejeli sklep, da bomo zadolžili RRA za pomoč pri tem. Glede na to, da pravzaprav projektov nam ne odobravajo, glede na ta odnos ministrstva, da pravzaprav bi morali imeti sklepe v zvezi z projekti, ki so pripravljeni za neposredno potrditev na ministrstvih, niti enega odgovora še ni, mogoče bi izkoristil to pa povedal,
da odzivov ministrstev ni, ministrstvo za gospodarske dejavnosti z ministrom, ki mora koordinirati te stvari, je imelo določene roke, ki so vsi že davno in davno mimo. Ko mi sprašujemo, kaj je z projekti, ki so bili sprejeti kot projekti, ki grejo v neposredno potrditev od kolesarskih povezav, čistilne naprave in sekundarja, potem širokopasovnega interneta, vsa ministrstva stojijo na svojih stališčih, da bo sama ta finančna sredstva delila na svoj način in da to, kar je bil poziv, da vsaka regija pripravi 3 do 4 projekte, ki grejo neposredno povezavo, nimajo na ministrstva nobenega vpliva. Mi smo želeli sestanke z ministri, odzivov ni, pisne in ustne pozive in skušamo dobiti. Zato sem povezal s tem, ker teh projektov ni, bo RR imela mogoče pa malo časa, da lahko Plevniku pomaga pri tej optimizaciji. Malo karikirano povedano, ampak žalostno je pa to, da definitivno stvari tečejo v tej smeri zelo slabo. Karmen, boš kak komentar dal? Ja, glede te nove naloge, no, oziroma načrtovanje, ki sem jo zdaj slišala, mi bomo, jaz sem ozivano povezala, pogledala, kaj pravzaprav je oziroma kako je to odstopanje od tistega, kar smo mi pri samem konstituiranju Koceroda takrat že naredili, ko je bil še Ivan pri nas, pa potem z njim dejansko skup pripravili nek odgovor, pa se potem pisno obvesti v bistvu vse župane. To jaz predlagam, ker me je to dan res čisto na novo. Kar se pa tiče samega dogovora, naj bi pa na vlada obravnavala zdaj sklepe za pripravo dogovorov za razvoj regij, ker ministrstva brez teh sklepov niso hotela stopati v dogovore z regijami, tako da zdaj čakamo te sklepe, potem pa naj bi nekje obljubljali so jutri dobili terminske plane, kako bi potekala ta usklajevanja. Oni pravijo sicer, to je regijski teritorialni dialog, je pa zadeva ta, da se vidi, da ministrstva tega namena pravzaprav nimajo, ker nekje planirajo svoje projekte in seveda bi zdaj morali za svoje projekte zniževati proračune za regijske projekte. Tako da jaz mislim, da tu bomo rabili podporo, predvsem predsednika pač bo verjetno in bi bilo dobro, da bi sodeloval zravno pri teh usklajevanjih, da se tudi avtomatsko potem vidi to določanje prioritetnih projektov. Trenutno nobeno ministrstvo, mi smo poleg tega, da smo 15. decembra, pač lansko 15. decembra oddali osnutek dogovora, smo potem v začetku februarja poslali čisto tudi individualno še enkrat dopise in vsa projekte na resorna ministrstva. Dobili smo odgovor samo strani ministrstva za delo, da bodo določene razpise, določene projekte izvajali preko javnih razpisov in pa ministrstva za izobraževanje, kamor spada širokopasovno mrežje, da so odstopili projekt v obravnavo MGRT-ju. To sta bila edina dva odgovora. Potem je še predsednik v imenu razvojnega sveta poslal zahteve na vsa ta ministrstva za sestanke in pa od nobenega ministrstva ni bilo pisnega odgovora, ali se bojo teh sestanki izvedli ali v bistvu ne. Tako da zdaj pač čakamo na ta terminski plan za dogovarjanje. Hvala lepa, Rovane, zvoli. Hvala lepa. Če se najprej dotaknem tiste prve točke v zvezi z zadolžitvijo za RRA, jaz mislim, da
se naj ne bi več dogovarjali, pač pa samo sprejmimo tehnični pravilnik, ki je sestavni del odloka, v tehničnem pravilniku bi mogel biti pač opredeljeno vse to, kar si mi želimo. Tako da mislim, da vsako drugo dogovarjanje je v tem primeru nepotrebno. Kar se tiče pa sredstev kohezije oziroma evropskih sredstev, jaz sem bila zanič na razgovoru, pač povabili so me na mestno občino Velenje, ker so imeli takrat tudi delavnico Vizija Slovenija 2050 in je ministrica Smrkoljeva rekla naslednje. Regije smo dali grozno veliko potreb in samo na Gorenjskem, ne vem, ko so dali za kolesarko, je bilo tam ne vem kolikrat prekoračeno sredstev slovenskih, se pravi, da pač pomeni to, da so želje nas regij zelo velike oziroma prevelike za obseg finančnih sredstev in zdaj naj bi baje minister gospodarski in ta ministrica za evropski razvoj pa kohezijo skupaj imela te termine. Tako da jaz verjamem, da bo to v najkrajšem možnem času. Druga stvar je pa to, da bo verjetno treba prilagoditi želje, ker tudi to je bo ena izmed njenih pripomp, da bo treba prilagoditi želje posameznih regij finančnim sredstvom, ki jih Evropa oziroma kohezija ponuja. In tudi to, da dogovor regij bi se lahko spreminjal ali pa prilagajal. Se pravi, da se počakamo taj na tiste termine, pa potem oziroma termine njihove nadaljna navodila. Zato, ker se mi pač zdi nemogoče, da se leta 2016, začetku aprila, pogovarjamo o koheziji 2014-2020. Pravzaprav ste dve leti že mimo, ali? Ja, škoda je, vsakega dneva škoda. Mi smo na to opozarjali že od vsega začetka, če bi država opredelila tako, kot so bile dobre stvari iz perspektive 7-13, kjer je država opredelila po regijah sredstva za regijske razvojne projekte in programe, teh težav ne bi imeli, takih težav, ki so se zdaj le pojavila, ki so pač ene regije seveda nabile stroške svojih projektov prek vseh možnih meja in bi se v okviru teh sredstev, ki so na razpolago, tudi prilagajali in tako obnašali, ki je pa država dobila povratni efekt nazaj. Izvoli, Mirko. Jaz sem sicer predsedujočega pisno seznano strani naše občine glede sklepa številka 4, ki je bil daljnega leta 2012 na 4. seji sprejet v zvezi z subvencioniranjem za obdelavo mešanih komunalnih odpadkov, ker je pa ravno to izpostavljeno. Jaz pričakujem, da se na Koroškem uskladimo glede tega. Jaz sicer nisem poznavalec, kakšne so bile takrat razmere. Ta svet je sprejel ene odločitve, da bo v letu 2013 subvencioniral te cene in stroške mešanih komunalnih odpadkov, potem pa, kot sem seznanjen strani moje občinske uprave, imamo različno politiko do tega vprašanja. In prosimo, da predsedujoče poskrbiš, preko eno usmeritev ali pa eno tolmačenje, kako se bomo na tem področju ravnali. Drugo moje vprašanje in pa pobuda pa seveda je, ker tu noter smo v svetu Koroške regije župani, ki zastopamo 12 občin, 72-74 tisoč prebivalcev in ravno tem področju v subvenciji imamo zelo, zelo različno politiko. Sami veste, da sem se kot župan soočil s dvema velikima problemama okrog subvencije. Zato, ker sem ravnal popolnoma drugače kot pa večina ostalih in na področju komunalnega prispevka in na področju subvencij. Občine so zdaj na tem področju verjetno ena največjih socialnih ustanov, da subvencionirajo zelo visok vgrajen standard na področju komunalne infrastrukture in imamo subvencije od nič, pa tja do 50%, pa še s 50% niso zadovoljni in tekmujejo določene pozicije politične med sabo, katera občina in kateri župani podeljuje največje subvencije. Nekdo mi tu reče, pa spoštujem kolega iz Slovenj Gradca, kako je potrebno iz javnega zdravstva in lekarni seveda skrbeti tudi za prenos tega denarja, tudi za nas, ki ga potrebujemo. Čeprav sem bil pred 5 leti edini proti temu. Pa to moderno prakso je uveljavljen znani župan v mestni občini Ljubljana in ta se je delil okrog. Jaz
se bojim, da bo kdo prišel celo s takim predlogom, da prvič v tem letu imamo tudi zdravstveni domove s presežki, pa bomo mogoče še tam lačni tega denarja. Moramo opozoriti kolege županov. Občina Muta je edina občina na Koroškem, ki ima zdravstveno postaje, pa nima zdravstvene lekarne, tudi ne zdravstvene postaje. In občina Muta je večja kot pa marsikatere ostale občine tukaj, pa ne želim s prstom kazati, katere lekarne na Koroškem prenašajo izgubo in katere postaje prenašajo izgubo. Začenjamo od Črne, pa končamo v Podvelki, pa še katero lahko vam povem. In je potrebno prvo to mrežo, če bomo imeli tako bogato mrežo, to izpolniti in to narediti in ta denar namenja tudi v to. Jaz sem vodstvo lekarne na to tudi pozval. Imamo zdravstveno postajo, imamo zdravnika, imamo zobozdravnico, imamo še tudi neke vsebine, ki zdaj pripravljamo tam in menim, da bi bilo potrebno to seveda na ustrezen način tudi dvigniti in ta standard zagotoviti. Da pa se vrnem nazaj na subvencije, pa bi morali imeti toliko modrine na eni klauzuri, da ne peljemo takih solo akcij na teh področjih subvencij. Tisti župan, ki se malo drži nazaj in želi zagotavljati pravičnost in poštenost vseh občanov, seveda potekne kratko. In ta trenutek sem jaz bil tisti, ki sem plačal to ceno. Dvakrat so ljudje prizadeti. Polovica občine je dvakrat prizadeta subvencijo. Prvič to, da investiramo proračunski denar v izgradnjo bogate komunalne infrastrukture in je nikoli ne pokrijemo vsem občanom. In jemljamo iz primarnega proračuna za to. Milijone, jaz vam lahko konkretno za številko povem na področju kanalizacije. 2.200.000 smo vložili v kanalizacijo, za katero bojo dobilo 50% občanov. 50% občanov bo deležen še dodatne subvencije na tem področju komunalnega prispevka in še subvencije pri plačilu kanalščine. Dvakrat dobijo nagrado. Vsi ostali so manj vredni. In resno razmišljam na ustavni spor na tem področju. Presojo zakona o opremljenju komunalnih zemljišč na tem področju. Resno razmišlja občina Muta. In to je apel tudi poslancem, da razmislijo o tem in da dajo tudi ene pametne usmeritve. Mi smo lahko bogate, veste, ko delimo denar, pa se delamo župani ali pa se delate župani za zelo velike rekel, ljudi, ki imate prisluh in imamo prisluh do stiske in so stiske pri naših občanih. Samo to subvencijo dobi tisti, ki ima 460 evrov, pa tisti, ki ima 7000 na Koroškem plačo. Enako subvencijo dobi, dragi moji kolegi in kolegice. In nihče o tem nihče ni razmišljal. Če še delamo, potem dajmo subvencije, pa tisti, ki si za to res zaslužijo in so upravičeni do nižje cene, 20, 30, 60, celo 80 evrov pride zdaj račun na naš visok standard na področju komunalne infrastrukture. Začenši z smetmi, z kanalizacijo, z vodooskrbo, pa še s čim. In če imam napačno razmišljanje, se to ni ne vem koliko odprtih, včeraj da so kamere odprte tule, potem bi želel eno ustrezno mnenje tega spoštovanega zbora. Kaj mislite do tega vprašanja? In je zelo resno vprašanje. In še ena pobuda v prejšnjem mandatu Koroške regije ali razvojnega sveta je bilo veliko rečeno, ki sta spoštovana poslanca zraven, o Koroškem lesnem centru. Tudi se je veliko govorilo o lokaciji. Gospod poslanc je bil direktor neposredni bližini tam. Krasna lokacija v Otiškem vrhu. Ne vem, se upravičujem, kaj je na tem področju zdaj narejenega, vem pa samo to, da se tam postavljajo ene konstrukcije, ki ne služijo ničemor za eno resen gospodarski pristop z milijoni kubikov, ki jih imamo tukaj. In jaz sem pričakoval, da se bo na tem področju, na tem razvojnem področju nekaj naredilo, ker je bilo veliko govora dve leti nazaj o tem centru. Nimam pa zdaj nobenih informacij, kako se s tem tudi dogaja. Bila je takrat tudi javno-zasebno partnerstvo omenjeno, javno-zasebno partnerstvo in od tega smo zdaj ostali nemi. In apeliram na ta koroški svet oziroma svet koroške regije, da začnemo tudi sami kaj narediti, ne samo na urbano kazati s prstom kaj naredijo. Se pa strinjam z gospod Lesjeko pa z dr. Tasičem. Praktično je konc dve leti finančne perspektive, ki se mi smo, sploh bomo zavedali, ko bo že mimo nas. Ne država, ne strategija, ne občina moja, ne naše, ne regija, seveda neki kot pijoči v poščavi.
In to se strinjam s tem, ki ste to izpostavili. Jaz moram reči, jaz mislim, da sem sam neuk, pa sam nesposoben župan, ker sem šele prvo leto, ampak vidim, da z enakimi problemi se vsi vi, ki ste izredno dobri, ste že upeljani v eno ali pa celo drugo finančno perspektivo, pa vidim, da niste nič boljši. Bogi smo. Hvala lepa. Hvala. Še kdo? Če ne bi zaključil.